V segmentu serijske publikacije bomo za izbrano naročilo plačali račun, nato pa preverili vpis nabavnih podatkov v polje 997, stanje na skladih, vknjižbe in ustrezni izpis za porabo finančnih sredstev. Preverimo vsebino naročila številka 26.1, ki ima status izstavljeno. Odpremo pregledovalnik. Na naročilu je ena postavka z naslovom Informatika in pravo. Poglejmo postavko naročila. Naročili smo dva izvoda. Prvi bo postavljen na podlokaciji K in bo financiran iz sklada MOM SP26. Drugi pa bo postavljen na podlokaciji M in bo financiran iz sklada MIK SP26. Ker je naročilo že izstavljeno, sta se programsko kreirali dve polji 997. Gradiva še nismo prejeli, zato polji še nista inventarizirani in imata status naročeno. Sedaj preverimo stanje v obeh skladih tega naročila. V obeh je znesek za plačila enak 0. Razpoložljivi znesek sklada MIK SP26 je 1000 evrov, sklada MOM SP26 pa 5000 evrov. Preverimo še dosedanje vknjižbe za oba sklada. V obeh skladih je edina vknjižba do sedaj le nakazilo financerja. Od dobavitelja smo že prejeli račun za to naročilo. Trenutno je račun v statusu evidentirano, kar pomeni, da lahko podatke še spreminjamo. Vpisali smo osnovne podatke o računu, pri postavki pa smo vpisali ceno. Znesek na enoto je 47,25 evra. Ta znesek se bo ob plačilu računa vpisal v podatek o ceni v polju 997. Skupni znesek računa znaša 94,50 evra. Podatki računa so sedaj urejeni, zato lahko vpišemo plačilo. Potrdimo, da želimo račun zaključiti, ga poslati v računovodstvo in plačati. Račun je sedaj v statusu plačano. Preverimo, ali so se ob vpisu plačila zabeležili pravi podatki na pravo mesto. Najprej preverimo nabavne podatke v obeh poljih 997. Na računu odpremo pregledovalnik. Označimo postavko računa. Nato označimo obe polji. Nato pa označimo nabavne podatke polja 997, ki ima vpisano podlokacijo K. Vpisani so pravilni nabavni podatki. Cena v podpolju 3 znaša 47,25 evra. Sedaj preverimo še nabavne podatke polja na podlokaciji M. Tudi tukaj so vpisani pravilni podatki. Preverimo stanje v skladih.
V obeh skladih, iz katerih smo financirali naša izvoda, se je povečal znesek za plačila za 47,25 evra. Razpoložljivi znesek pa se je za prav toliko zmanjšal. Preverimo še vknjižbe. Ob plačilu računa je na obeh skladih nastala vknjižba za plačilo v višini cene za posamezni izvod, torej 47,25 evra. Kontrolo lahko izvedemo tudi s pripravo ustreznega izpisa. Zanima nas poraba sredstev, in sicer plačila računov. Pripravimo izpis, in sicer vsega, kar je bilo plačano z današnjim datumom. Izpis odpremo. In potrdimo pravilnost skladov in zneskov. Na izpisu nam morda pozornost pritegne tabela z računi za gradivo z nepopolnimi podatki o zalogi. Iz legende oziroma opomb razberemo vzrok. Polja z našega računa še nimajo določene inventarne številke. Na opisani način redno, torej vsaj mesečno preverjamo usklajenost računov s podatki v naši lokalni bazi. Morebitna odstopanja poskusimo čim prej razrešiti.